Akademski glasbenik Križanič, rojen v okolici Varaždina, se je ženo Elizabeto, prav tako glasbenico, s Hrvaške v Brežice preselil v zgodnjih 90-ih letih. 1992. Je prevzel vodenje glasbene šole, ki se je z njegovim pristopom do dela in razvoja razcvetela. Moramo se velikokrat odločiti, kaj, kako in kam. In to priznanje mi se zdi, da je nekako znak, da sem se v preteklosti pravilno odločal, ker trenutek, ki ga živimo, je rezultat teh odločitev. Na slovesnosti v Ljubljani so ga spremljali številni Brežičani. Ljudje smo takšni, kakršni mislijo, da smo. In zato me veseli, da je moje okolje, brežiško okolje, mislilo, da sem takšen, da si zaslužim eno tako priznanje, eno tako nagrado. Kot ravnatelj je spodbujal k nastajanju glasbenih orkestrov, učencev in odraslih. Kar 6 jih je nastalo, med njimi citrarski, takrat prvi v Sloveniji, pozneje še tamburaški. Zakon o glasbenih šolah je v letu 2000 široko odprl vrata glasbenim zvrstem, pravi. Ki nam omogoča, oziroma nam je omogočil, da smo na glasbenih šolah začeli delati drugače kot do takrat. Odpirali smo oddelke za tako imenovana ljudska glasbila, frajtonerico, citre, tamburico. Ne. Je soavtor učbenika Šola za tamburice. Ženo Elizabeto sta 35 let vodila artiški tamburaški orkester, ki je v tem času na tekmovanjih prejel 11 zlatih plaket. Še vedno pa vodita zbor Kulturno-umetniškega društva Brežice.